Vse nas je kar eno lepo število, čist primerno, mislim, za eno alkimistično kuhanje. Nocošnja okrogla miza ima naslov Alkimijsko izročilo, Biblija in psihoanaliza. Glavni vzrok pa je izid dveh knjig Matjaža Regovca, avtorja teh knjig. Prva z naslovom Potovanje skozi Jungov misterijum, ki ste si jih najbolj što tudi zuni videli, ena, in druga z naslovom Psihoanalitična alkimija. Zdaj, to je klej številka ena, najbrž jih bo precej več, ne? Torej, to je, to so prve knjige, ki so pravzaprav v celoti posvečene alkimiji. Obstajajo pri nas v različne referati potem o tej alkimiji, ampak prav knjige so pa prve, ne. Našla sem tudi en zelo lep roman, Kraljeva hči od doktorja Igorja Škamprleta, ki je tudi cela knjiga ena alkimija. Ampak kakšne take, kot jih je Matjaž zdaj izdal, pa res ne. Najprej bi vam kar predstavila Matjaža, avtorja. Matjaž Regovc je kvalificirani jungovski psihoanalitik in kvalificirani psihološki astrolog. Diplomiral je na Fakulteti za astrološke vede v Londonu, je redni član Zveze psihoterapevtov Slovenije, Londonske asociacije jungovskih psihoanalitikov, ki je del Mednarodne zveze za analitično psihologijo in Avstrijske zveze za analitično psihologijo. Dejavno vodi Inštitut za psihološko astrologijo in psihoanalizo kot ustanovitelj in predstojnik že od začetka leta 1993. Zdaj imamo pa še tukaj gostjo na moji desni, to je pa dr. Tina Ban. Doktorirala je na oddelku za sociologijo kulture na Filozofski fakulteti v Ljubljani, kjer je bila več let zaposlena kot raziskovalka. Proučuje religije, pri čemer jo v prvi vrsti zanimajo sodobna duhovna gibanja, raziskuje pa tudi zgodovinska ezoterična izročila ter ezoterične mitologije in njihovo simboliko. Svoje razmišljanja je večkrat predstavila na javnih predavanjih, objavila v znanstvenih revijah in dnevnem časopisu, je avtorica knjige Novodobniška duhovnost od zgodovinskih izvorov do sodobne podobe. Pa še na moji levi strani urednica obeh knjig. Vesna Kragelj je psihološka astrologinja in absolventka IPALA. In res, Vesna, za urejanje teh knjig, to si pa res zaslužila pohvalo. To je veliko delo, ki si ga upravila. Zdaj, z nami bi nocoj moral biti, mislim, bi smo ga povabili in je tudi privolil dr. Janek Musek, profesor, redni profesor Žopso psihologijo na Filozofski fakulteti, vendar, kot se zgodi, ga je ravno danes zgrabile bolečine v hrbtenici in žal ni mogel priti. Ampak imamo tukaj, tako smo našli nadomestnega člana, Marjana Jesenovca, je diplomirani psihološki astrolog, tutor na Inštitutu za psihološko astrologijo in precej se je njegov delež pri tej knjigi Potovanje skozi Jungov misterij je precej velik, to se pravi, čeprav je on skromen in pravi, da ni res, ampak vse biblijski komentari, komentari Svetega pisma in prispevki so tvoji. Ja, pa še jaz, moje ime je Silveli Del, sem psihološka astrologinja in tudi absolventka IPALA in moram priznati, da vodenje takšnega dogodka ni moje vsakdanje opravilo in imam zato precej treme. Pa vendar verjamem, da nam bo skupaj kljub temu uspelo ustvariti prijeten in zanimiv večer. Torej, dobrodošli, gostje. No, zdaj pa zares. Narava je popoln sistem, kar dokazuje svojimi ekosistemi oziroma s popolnostjo sobivanje živali in rastlin.
V to uravnoteženo sliko je vstopil človeški um z velikim spektrom svojih lastnosti, ki delujejo skladno ali razdiralno z ostalo naravo. Danes v 21. stoletju se že zavedamo neštetih področij, ki smo jih pokvarili prav ljudje. Ne gre samo za velike globalne spremembe, na primer vremenske ali na področju pridelovanja hrane, gre tudi za medsebojne človeške odnose in na vse zadnje, seveda najpomembnejše tudi za odnos samim seboj. Prav gotovo se je že vsak od nas kdaj vprašal o smislu življenja. Je res samo ohranitev vrste kot pri živalih, ali pa so to nekatere stvari, ki nas nadpovprečno pritegujejo? Recimo, radi ležimo na plaži, se sončimo, radi se ljubimo, zbiramo drobnarije, gledamo lepe slike, potujemo, kar je praktično vsakemu dano. Mogoče pa je smisel življenja v preseganju teh danosti. In je smisel prav odkrivanje naših mankov, naših nepopolnosti. Mogoče je smisel iskanje nečesa neskončno željenega in na razumskem nivoju neuresničljivega in prav to iskanje odpira možnost domišljije in stremljenja k nečemu lepemu, boljšemu, večnemu, čemu lahko rečemo eliksir življenja, kamen modrosti, sveti gral ali pa Bog. Ja, in s tem smo že pri alkimiji, ki je naslovna tema nocojšnjega srečanja. Ko sem se začela pripravljati na tole srečanje, sem povprašala kar precejšnje število prijateljev, znancev, sorodnikov, kaj je to alkimija? Dobro, število vprašanih ni bilo tako veliko, da bi to lahko veljalo kot vzorec. Pa vendar, najprej bila tišina, potem pa so vprašani največkrat zamahnili z roko, ah, to je neko iskanje zlata ali kaj. Ali pa to je neka čarovnija, neko čarovništvo. Ja, pravzaprav to nepoznavanje niti ne preseneča. Obstajajo sicer članki, preferati, kot sem že omenila na to temo, ampak take knjige pa do zdaj še ni bilo. Ne? Poleg tega tudi v našem šolstvu alkimija ni prisotna. In zdaj pa bi jaz moje drage goste, vprašala vse skupaj, pa vsakega posebej, v parih stavkih, koliko da bi vas nekdo na cesti ustavil, kaj je to alkimija? Ja, no, jaz bi dala vseeno malo bolj strokovni odgovor in bi rekla, da je alkimija veda in hkrati praksa z dvojno naravo. Po eni strani je bila to predznanstvena kemija, lahko rečemo predznanstvena naravoslovna veda, ampak je imela pa tudi drugo plat, drug obraz, to pa je bila ezoterična plat alkimije, ki se je ukvarjala z vprašanji duše, individuacije, duhovnega razvoja in tako naprej. Hvala. Vesna? Ja. Kot astrologinja sem se verjetno slej ali prej mogla srečati tudi z alkimijo, ki je kakor vsi ostali simbolni sistemi, kakor vsi ostali simbolni sistemi nagovarja nezavedno. In prav v sklopu tega dejstva seveda je alkimija duhovna disciplina. Vendar, prav zaradi tega, ker je v njeni umetnosti delovanja zakrinkana ta poglavitna skrivnost življenja, ta permutacija iz nevidnega v vidno oziroma iz materialnega v nematerialno in obratno, zame osebno alkimija pomeni zelo konkretno zadevo. Čeprav na eni strani duhovna disciplina, ampak to zlato, ki ga navznotar pridobivamo, s tem v bistvu potem pozlatimo tudi našo eksistenco, naše delovanje, naše življenje na splošno. Hvala. Marjan, mogoče? Ja, omenil si, da so bili odgovori, kaj je alkemija, da je to neka čarovnija. Ja, ne? Fokus, pokus. In dejansko je to čarovnija, ker z njeno pomočjo, se pravi nek pripomoček, bi lahko rekel tudi, kako z njeno pomočjo pridemo ali pa se naravnamo na svoji poti do svojega bistva. Ne? Nek kompas je lahko to in hkrati magnet, ki nas vleče v pravo smer.
Mislim, da glede na to, kako je alkimija doma v vseh kulturah, recimo v stari kitajski kulturi, egipčanski in drugih, je zelo zanimivo, kako zdaj alkimijo sploh povedati, ne, kaj to je. In najbolj enostavno povedati je, da je to nekaj, kar bi tudi narava naredila, če bi ji dali veliko časa, prostora in priložnosti. To je mogoče malo podobno, tako kot bi rekli, če bi torej čisto na zunanji ravni vrtnarili in bi posijali pač neka semena in tista semena bi se razvila od tiste solate, ki bi bila posijana, bi se jih recimo tri glavice bi nastale, ostala greda pa bi jo prerasel plevel. Skratka, osnovni princip alkimije je v bistvu zelo enostaven in to je, da človeški napor lahko naredi nekaj, kar bi narava naredila ali pa tudi ne bi naredila. Se pravi, kontrolirani pogoji, v katerih lahko nekaj zraste. Potrebujemo posodo, ki dovolj tesni, tega tudi izhaja alkimistična tradicija hermetizma, hermetičnost, zaprtost. In pa ogen, torej štedilnik, ogen, ki pa se mora dati regulirati. In pa še nekaj zelo pomembnega, alkimist in njegova pomočnica. Skratka, gre za nek proces, ki ga delamo v kuhinji na štedilniku, na zunanji ravni in ki ga na drugi ravni delamo morda v psihoanalitični postavitvi, v dvoje, v dovolj zaprti sobi, ki dovolj tesni. In pravzaprav ta princip tesnenja, torej imeti nekaj kontrolirano in dovolj veliko nežnost, da nekaj ne izgori, ampak da pravzaprav lahko se primerno skuha. Seveda teh zunanjih primerov alkimije je ogromno, od kuhanja do recimo gozdarstva, vrtnarjenja, športnih dejavnosti. Torej, če omenim samo te zunanje, materialne, eksoterične ravni alkimije za začetek. Ja, najprej bi se zdaj vrnila k knjigama. Matjaž, ti zelo rad pišeš knjige na način dialoga. Ne? Večina tvojih je tako narejenih. Ne? Ja, ne vem, zakaj sem tako narejen, ampak ja. To je moj edini način, da nekaj res dobro napišem. Uh-huh. In pač tukaj moram pač se najprej zahvaliti alkimijski skupini, ki je pač, s katero smo česali in še vedno češemo, potrpežljivo prebiramo Jungove tekste, ki so že interpretacija alkimijskih tekstov, nekaj in tudi še zelo surovih v teh Jungovih delih. Brez te skupine ne bi šlo. Ne. Torej, ta skupina je tukaj Vesna, Marjan, Silveli, vsi trije ste bili v skupini. Marjan je tudi pripravil biblijske korespondence in interpretacije. Tako da brez skupine ne bi šlo na takšen način. Sploh ne vem, če bi šlo. Po mojem se ne bi prežrl skozi ta tekst, Jungov tekst. Pa še, veš, kaj me zanima, ne? Zakaj ravno alkimija? Ne? Ko smo torej, že pri knjigah. Jung je pravilno ugotovil, da se da v bistvu psihoterapevtski proces opisati s pomočjo alkimije. Pravzaprav je nekaj, kar je prej sam počel v času, ko se je ločeval od Freuda in je bil zelo blizu psihoze, je sam odkril tehniko aktivne imaginacije, s katero je si je pomagal, da se je obdržal na površini, torej, da se ni razpadl. Torej, bil je zelo blizu psihotične izkušnje in te svoje izkušnje je potem narisal in opisal v Rdeči knjigi. Potem pa je čez nekaj desetletij
odkril alkimijo, ker naenkrat mu je prišla pod roko alkimijska knjižica in potem še več teh tekstov in je res presenečen ugotovil, da so osnovne zakonitosti psihoterapevtskega, psihoanalitičnega procesa zapisane torej, v alkimiji. Ne, so to pravzaprav, kar je on delal, že opisano. No in Rdeča knjiga, kot veste, je zunaj komaj par let in pravzaprav pravkar poteka ne, tudi to, ta primerjava, nadaljna primerjava ne, njegovih torej, tekstov v Rdeči knjigi in seveda potem alkimističnih interpretacij, ki jih je v več delih potem on podal. No, alkimija pa, samo še to povem za začetek, je pa zato, ker enostavno brez nje ni nekega razumevanja, recimo psihološke astrologije, ne, ki je tako pomembna simbolna veda, ker brez nje je astrologija kot en pofel, ne, kot v bistvu, kot neke oznake, ne, neke besede, ki nič ne pomenijo. Torej, alkimija je eden od načinov, kako pravzaprav simbolni jezik, recimo astrologije, poglobiti, mu dati eno dinamiko in ga tudi uporabiti za psihoanalitično razumevanje. To me je mene ves čas gnalo, sicer je trajalo zelo dolgo, približno 20 let, da sem se tega lotil. Počas potrpežljivo sem prebiral, študiral in potem sem enkrat se pravzaprav tega napadil to materijo, da tako rečem. Vesna, prav gotovo lahko tudi še ti kaj dodaš, kako so te knjige nastajale, ki si bila ves čas intenzivno prisotna. Ja, ker sem pač že imela kar neke izkušnje z uredniškim delom. Moram reči, da je bilo pri teh knjigah zelo težavno vse. Ampak tako je pri alkemiji, tako je pri teh, ko mi nagovorimo, nezavedno v njegovem jeziku, se pravi v simbolnem jeziku, nezavedno da odgovor. In če na nekih ravneh neke stvari ne štimajo, ne, so to pri alkimiji, se pravi, ti se lahko pojavijo telesni simptomi. Mi smo imeli v skupini recimo veliko tega, ne, ker ko, ne vem, ko smo začeli z alkimijo, smo nekako si predstavljali, da bo to študijska skupina, da bomo to lepo prečesali, razpravljali, filozofirali, vendar dokaj hitro se je pokazalo, da to samo preko tega razumskega nivoja ne gre, da je treba pač tudi imaginirati, nagovarjati to nezavedno in seveda smo začeli vnašati v celo zadevo ta svoj material in so se dogajalo se je veliko stvari. Mogoče zraven tega še ena zanimivost, ko sem jih omenila to nagovarjanje nezavednega, recimo se je zgodila ena taka zelo zanimiva sinhroniciteta na enem srečanju v skupini, ko smo se, mislim, da mi smo imeli skupine enkrat mesečno od soboto zvečer od 7 do 10, nekaj tacega. In ko smo obravnavali vulkan, se pravi arhetip vulkana, je potem, mislim, da je bilo to polnoči, yeah. Potem, no, mi smo do 10 pač to v skupini obravnavali in ob polnoči nekje tam okrog je izbruhnil ta vulkan na Islandiji pred 2 leti, če se spomnite. Ja, 17. aprila. Ja. 2010. In potem smo se tudi malo šali, da smo to mi povzročili, ne? Ampak sicer to je res šala, ampak človek se kar malo zamisli nad temi zadevami, ker posegati v take arhetipe, to se dogaja potem. To je vse povezan. V življenju je vse povezan.